Spoštovani, govoriti o temeljih Slovencev tako izbranemu občinstvu je zame velik izziv. Zanimivo, da so organizatori za to dokaj zgodovinsko temo namenili meni, najmlajši govornici, v dvorani pa je sicer veliko takih, ki me po znanju z tega področja daleč prekašajo. A to odločitev razumem kot spodbudo, da se moramo tudi mladi zavedati pomembnosti zgodovine, da moramo o njej govoriti, jo vrednotiti in iz nje črpati, trdno stoječi v sedanjosti in zazrti v prihodnost. Ne bom govorila o temeljih naše države, ampak širše, o temeljih našega naroda. O podstati, ki so nam jo zgradili predniki in na kateri bo lahko gradila naša generacija. Zavedati se moramo, kakšna je naša substanca, naša DNK, da bomo vedeli, kdo smo, katere so naše kreposti, talenti, pa tudi bolezenska nagnjenja. Skratka, da bomo vedeli, kam nas nese tok in da ga bomo znali usmeriti, če bo treba. Rečeno mi je bilo, naj začnem nekako v Slomškovem času. A mislim, da že tisto, kar se je dogajalo od prvih stoletij po Kristusu, jasno kaže, na čem so gradili naši predniki. Seveda ni šlo za narodno zavest in Slovence, kot jih poznamo v 19. stoletju ali danes, a za razumevanje narodove biti je pomembno tudi vse tisto, kar jo je oblikovalo. Mogočen temelj je tako zrasel že s Karantanijo, čeprav zgleda, kot da je nočemo priznati za svojo in bi jo z lahkoto prepustili drugim narodom. Z obredom ustoličevanja knezov so predniki Slovencev uveljavili presenetljivo zahtevo po uporabi slovenskega jezika, pokazali pa so tudi Slovencem sicer precej neznano državotvornost. Obred je bil celo temelj za nastanek pogodbene teorije prava, ki jo je veliko pozneje utemeljil Jean Bodin. Ustoličevanje dokazuje, da naši predniki niso bili le prisotni, podložniki, ampak so bili snovalci družbenega življenja. Pokristjanjevanje je v srednjem veku dalo temelje Evropi, nas pa kot narod duhovno in kulturno zasidralo v zahodno civilizacijo. Različni ohranjeni zapisi dokazujejo, da je bilo že takrat versko področje tisto, ki je v največji meri razvijalo slovenski jezik. Tu moram kot ključne osebnosti omeniti apostola Cirila in Metoda, pridigarja Janeza Svetokriškega, zlasti pa slovenske reformatorje, katerih veličina ni v tem, da so razbili enotnost vesoljne cerkve, s čimer jih najraje odlikuje naša vladajoča politična elita, ampak v izjemnem prispevku za razvoj slovenskega jezika in identitete. S katekizmom, abecednikom in prevodom svetega pisma so pokazali, kaj je bit človeka, ki so ga takrat že poimenovali Slovenec. Naj na to preskočim v 19. stoletje, čeprav se je velika pomlad narodov pripravljala že veliko prej in temu obdobju nočem jemati teže. S Prešernom, Čopom, Bleiweissom, Kopitarjem, Zoisom, Kastelicem in mnogimi drugimi je slovenski živelj dobil močne kulturne, jezikovne, politične in znanstvene avtoritete. V današnjem okviru pa naj poudarim središčno vlogo Antona Martina Slomška, ki je v eni osebi združil duhovnika, spirituala, nadžupnika, kanonika, škofa, pesnika, pisatelja, pridigarja, narodnega buditelja, politika, šolnika. Glavne bitke je bil proti liberalizmu, janzenizmu, alkoholizmu, uživaštvu, a je svaril tudi že pred komunizmom. Vedel je, s čim jih premagovati. Z Blažetom in Nežico je osnoval slovensko šolstvo in nastavil smernice vse do univerze. S kulturnim delom in kot cerkveni voditelj je širil duha svojega naroda. Zavedal se je pomembnosti sožitja z drugimi narodi, pri vsem pa se je posluževal slovenskega jezika, ne le kot sredstva za sporazumevanje, ampak tudi za povezovanje in krepitev narodne zavesti. Brez njegovega pedagoškega vložka tudi Mohorjeva družba, ki jo je poklical k življenju,
ne bi mogla postati, kar je postala. Neprecenljiv vir literature za vse generacije in vse priložnosti, vir obveščanja, ozaveščanja, izobrazbe, omike. Konec 19. stoletja je pomembno vlogo kot prvi in do danes žal tako rekoč edini katoliški strateg odigral ljubljanski škof dr. Jakob Misija, ki je pozneje postal tudi goriški nadškof in prvi slovenski kardinal. Odlikovala ga ni le skrb za versko življenje, ampak je poskrbel, da se je glas kristjanov slišal tudi v javnem življenju. Znal je prepoznati talente in kreposti ljudi in jih postaviti na položaj, kjer so lahko najbolje uresničevali svoje poslanstvo. Eden izmed mnogih primerov je Janez Evangelist Krek, ki ga je Misija poslal študirati na Dunaj in mu pozneje dovolil, da kandidira na listi Slovenske ljudske stranke. Zaskrbljujoče je, da danes, po 20 letih samostojne Slovenije, nihče ne vidi potrebe po takem strategu, kaj šele, da bi takega vodjo načrtno iskali ali zgojili, pa bi nam koristil. Pod Misijevim patronatom je leta 1892 potekal prvi slovenski katoliški shod, ki je bil namenjen verski in socialni prenovi družbe. Bil je plod večletnih priprav in vzgoje. Pred glavnim shodom so bili organizirani okrajni. Osnovan je bil od spodaj navzgor, temeljil je na sodelovanju ljudstva. Na tem in naslednjih shodih leta 1900 in 1906 je bila na podlagi temeljitih analiz stanja družbe in smernic papeža Leona 13. izoblikovana strategija kulturnega, izobraževalnega, gospodarskega in socialno-političnega delovanja katoličanov in razvoja krščanstva v slovenskih deželah. To je bila poleg slovenske deklaracije leta 1933, ki pa ni bila nikoli izvedena, verjetno edina resna strategija za razvoj slovenskega naroda. Shodi niso bili organizirani le kot zborovanja, ampak tudi kot posveti, na katerih so po posameznih odsekih obravnavali aktualne gospodarske, politične, kulturne, izobraževalne in znanstvene teme. Izvrševanje strategije in sklepov zborovanj ni bilo v rokah klerikov, ampak izobraženih in politično aktivnih laikov, kot je bil na primer dr. Ivan Šuštršič ali med katoliškimi delavci Andrej Gostinčar. Pomemben pečat so shodu dala tudi druga velika imena, kot na primer dr. Anton Bonaventura Jeglič, dr. Anton Mahnič, dr. Eugen Lampe in dr. Janez Evangelist Krek. Ena ključnih tem shodov je bil boj proti liberalizmu, ki je močno vdiral v slovenske dežele in zagovarjal ločitev posameznikove javne in zasebne sfere. Temu pojmovanju so se katoličani ostro uprli tudi na osnovi okrožnice Rerum Novarum, ki poudarja pomembnost delovanja kristjanov v javnem življenju. Prvi shod pa ni vplival le na izboljšanje socialnih razmer, ampak je bil prelomen tudi za slovensko politično življenje, saj je bila takrat ustanovljena katoliška narodna stranka, ki se je pozneje preimenovala v slovensko ljudsko stranko. Oblikovan je bil njen dolgoročni program, ki je znal odgovoriti na potrebe slovenskega delavskega in kmečkega življa, zato je stranki dolgo prinašal uspehe. Zanimivo je, da je četrti shod leta 1913 že opozarjal na emigrante in vprašanje njihovega ohranjanja stikov z matico ter ohranjanja narodne in verske identitete med njimi. Peti katoliški shod leta 1923 je potekal v luči velikega uspeha Slovenske ljudske stranke, ki je na volitvah v Narodno skupščino dobila več kot 60% glasov. Zopet so na shodu poudarili, kako pomembno je udeleževanje kristjanov v vseh družbenih sferah. Izpostavili so izjemno vlogo, ki jo ima družina pri gradnji celotne družbe. Zahtevali so, naj pouk postane obvezen predmet v šolah
in naj se vsa versko naravna vprašanja pri pouku presojajo v skladu z načeli katoliške vere. Ponovno so priznali velik pomen kakovostnemu katoliškemu tisku. Uprli so se kapitalizmu, materialističnemu socializmu in komunizmu, ter za protivtež tlakovali pot katoliški akciji, ki jo je nekaj let pozneje ustanovil škof Jeglič. Ob tem se čudim, s čim vse se je takrat ukvarjal katoliški laik. Bil je dejaven član družbe in cerkve in se čutil obema odgovoren. Postavil se je po robu, ko je bilo treba braniti vrednote. Postavlja je diagnoze, iskal rešitve in ukrepal, ko je bilo potrebno. Sooblikoval je katoliške shode na visokem intelektualnem nivoju in to kljub temu, da gre za pretežno kmečko in delavsko populacijo. Kako si danes zanemarjen, slovenski človek? Glavni cilj katoliške akcije je bil vzgojiti dobre katoličane, ki bodo katoliška načela živeli v svojem vsakdanjem življenju. Znotrajni so se razvile različne organizacije glede na stan, spol in starost. Zelo vidna je bila dijaška organizacija mladcev pod vodstvom profesorja Ernesta Tomca. Po trije ali štirje člani so sistematično proučevali sveto pismo, okrožnice, socialni nauk cerkve, analizirali stanje družbe in iskali rešitve. Pomembna elementa sta bila osebno, duhovno življenje in razne konkretne akcije v družbi, osebna posvetitev in apostolat. Zanimivo je, da se mladina do zaključka šolanja ni smela politično udejstvovati. Mogoče bi kakšna takšna prepoved koristila tudi današnjim nadobudnim slovenskim politikom. Študenti se je ukvarjal profesor dr. Lambert Erlich, ki je bil bolj načrtno usmerjen v vzgojo političnih kadrov. Njegovo predvojno delovanje je izjemnega pomena, a naj kot navdušujoč drobec navedem le njegovo tezo o razmerju med vero in narodnostjo, ko pravi, da postane narodni odpadnik tudi versko mlačen, da začne zanemarjati verske dolžnosti in končno odpade od vere. In to ne samo on, ampak tudi še naslednji rodovi. Narodni odpad je tako tudi v nadnaravnem pomenu za človeka usoden. Prav ta ugotovitev ga je spodbudila, da je svoje življenje posvetil borbi za narod. Slovensko družbo so pomembno oblikovala tudi prosvetna društva, a sta jih huda gospodarska kriza, konec 20. let in velika diktatura Karadžorđevićev kmalo uničili. Morda vse zgoraj navedeno daje vtis mogočnosti in vplivnosti cerkve v tistem času, a v resnici je bila cerkev že od prve Jugoslavije dalje precej zatirana. Slovenske organizacije se niso hotele vključiti v jugoslovanske strukture, zato so se raje razpustile. Velikega vodjo Slovenske ljudske stranke Antona Korošca internirajo, stranka pa za nekaj časa preide v ilegalo. Kmalo po smrti tega velikega Slovenca našo deželo zajameta vojna z okupacijo, nato pa revolucija. Še pred ustanovitvijo vaških straž je Komunistična partija Slovenije dala ubiti prek 1000 pokončnih Slovencev, med njimi mnogo članov katoliške akcije. Po umorih natlačena in Erliha katoliški tabor v 2 letih po začetku vojne ostane brez vidnejših voditeljev. Leto 1945 ne prinese osvoboditve, ampak za mnoge smrt, za druge umik v tujino ali utišanje vsega, kar je slovenski človek gojil skozi stoletja. Nastopi skoraj pol stoletja laži, pobijanja, pranja možganov, duhovnega in intelektualnega uničevanja naroda. Vsemu, kar je ostalo doma, dogajanje pusti dolgotrajne posledice. Z današnjega vidika zgleda odrešilno, da se je velik del slovenske inteligence in pristne krščanske skupnosti odločil za umik v tujino. Svoboda izražanja in združevanja
jim je v širnem svetu dala možnost, da so v odporu do režima, ki se je razbesnil v domovini, lahko naprej razvili svojo osebno in narodno identiteto. Vabilo na današnji zbor me je doseglo, ko sem bila na potovanju po Argentini. Zato mi oprostite, če se bom v naslednjih minutah vrnila tja, čeprav bi si to pozornost zaslužile tudi druge skupnosti naših političnih emigrantov po svetu. V Sloveniji, kot so jo oblikovali rojaki v Argentini, so se temelji, na katerih so gradili in iz njih črpali naši predniki, trdno ohranili. Dr. Marko Kremžar je kot štiri stebre skupnosti opredelil lastno dušno pastirstvo, osrednje društvo Zedinjena Slovenija, pod okriljem katerega se je razvilo slovensko šolstvo, ohranitev predvojnega strankarskega življenja in sistematično kulturno delovanje v okviru slovenske kulturne akcije. Pred notranjimi spori jih je obvarovala zavezanost resnici o komunistični revoluciji in zvestoba njenim žrtvam. Zorko Simčič je ob neki priložnosti opozoril na zelo pomembno značilnost slovenskega emigracijskega življenja. Politiko so vodili ljudje, ki jim kultura ni pomenila samo priveska pri delovanju, kaj šele kamuflažo za propagiranje strankarskih ciljev. Kulturni ustvarjalci pa so se zavedali pomembnosti angažiranja pri političnem delovanju. Tako so pri slovenski kulturni akciji organizirali številne večere o domačem in svetovnem političnem dogajanju, politična struktura pa je spodbujala kulturno dejavnost. Uspešno sožitje politike in kulture, ki mu je prisostvovala tudi verska komponenta, je pokazalo tudi, kako pomembna je profilacija vsak od njih. Nejasni cilji politike bi povzročili spolitiziranje ostalih dveh in jo tako okrnili v njuni osnovni dejavnosti in obratno. Kmalo po prihodu v Argentino, podobno pa lahko zasledimo tudi v skupnostih v Severni Ameriki, se je izoblikovala drzna zahteva po slovenski državni samostojnosti. Drzna zato, ker je nasprotovala sicer jugoslovanski usmerjenosti tradicionalnega političnega vodstva, povezanega v Slovenskem narodnem odboru. Božidar Fink opisuje idejo takole. Slovenska državnost je bila stvar našega globokega občutka. Narodna zavest ni ostajala na nivoju jezika in splošne umike, temveč nam je segala dalje v polnost narodnega razvoja. Vedeli smo, da zrel narod naravno teži po politični samostojnosti. V mislih smo imeli tudi zakonitost, da se družbene skupnosti, ki iz različnih danosti ne spadajo skupaj, prej ali slej razdružijo. 40 let pozneje smo svojo državnost lahko dejansko zaživeli in se otresli režimske prisile, čeprav po 20 letih z grenkobo ugotavljamo, da nas režimska miselnost še vedno spremlja. Kateri so torej temelji, na katerih lahko gradim svoje slovenstvo? Močno sem se jih zavedla med rojaki v Argentini. Zvestoba Bogu in domovini, trdna struktura in organiziranost skupnosti, jasno začrtana vzgoja celotne generacije, ohranjanje krščanskih vrednot in njihovo udejanjanje tudi pri javnem delovanju, skrbno načrtovano šolstvo, kulturne in športne organizacije. Zavedajo se, kako pomemben za družbo je celosten razvoj in udejanjanje posameznika. Spodbujajo ustvarjalnost, delavnost in iznajdljivost. Za lenovo in mehkužnost nikoli ni bilo prostora, saj si je v tuji deželi vsak moral izboriti svoj prostor pod soncem in svoje mesto v družbi. Še vedno ne vzgajajo elit, ampak celotne generacije. Kljub vse splošni globalni usmerjenosti k praksi, naša emigracija nikoli ni pozabila na teorijo, tudi v politiki ne. Trdno so se držali trditve Ortega i Gasseta, da se morata funkciji politika tehnika na eni strani in misleca na drugi strani tesno dopolnjevati. Politik sicer vlada, a pomembno je, kaj mislec napoveduje.
To so stebri, ki so jih gradili naši predniki, a ker ne živimo v Argentini, se moram zavedati tudi deformacij, s katerimi je komunizem zadnjih 70 let zastrupljal narod. Laž je postala sinonim za iznajdljivost, delo pa se nikomur ne splača. Zavest, da lahko sedim in čakam, da mi bo država kaj dala, se le počasi izkoreninja. Konkurenca na trgu je z okornimi zakoni in z dogovornim gospodarstvom zatrta, političnemu prostoru pa niti osnovni svetovni nazori niso jasni, ampak jih prilagaja po svoje. Tako želi biti stranka, v kateri deluje največ slovenskih kristjanov, neoliberalistična, tako imenovana liberalna stranka pa se oklepa diktatorskega režima. Kakšen nesmisel. Začeti moramo torej z rekonstruiranjem temeljev. Na načine izpred druge svetovne vojne ne bo šlo, ampak jih moramo na novo umestiti v današnjo slovensko stvarnost. Previdno in iznajdljivo. Pogumno in z ljubeznijo do sočloveka in naroda. Ne z momljanjem za kristijskega kristjana, ampak z aktivnim izpolnjevanjem družbenega nauka cerkve. Osebe, ki so oblikovale slovenski narod, niso bile le duhovniki, bile so svetniki. Slomšek, Baraga, Trčel, Grozde, Gnidovec, Volk in mnogi drugi. Poklicani smo torej nič manj kot k svetništvu, vsak na svojem mestu v družbi. K svetništvu, ki naj si za geslo izbere trobojnico slovenstva, mati, domovina, Bog. Hvala.